Živijo, pozdravljeni oziroma dobro jutro. Z vami so danes Anja in Gašper. Pokazala bomo nekam vaj. Te vaje delamo tudi v našem programu HOC, hujšanje z osebnim trenerom v skupini. Začeli bomo z enostavnimi vajami, krepilnimi in potem čez par dni bomo nadaljevali z bolj agresivnim pristopom, da vam bo bolj kri pognal po žilah. Tako da predlagam, da se pripravite, mi da pa da začneva. Prva vajakova pokazala je počep, klasičen počep z lastno težo. Anja, kar prosim pokaži pravilen počep 60 stopinjski v kolenih, kar deva ga izvesti. Se pravi, na kaj moramo pozorni? Gremo dol, ritka nazaj, kot da bi se usedel, se pravi, kolena so za prsti, raven trup, kar deva se zarotira za 90 stopinj, da bojo gledalci videli. Se pravi, ritka nazaj, 60 stopinj v kolenih, kolena ne grejo čez prste, raven hrbet. Samo 60 stopinj. Kar greva? Izvedemo 10 ponovitev v seriji. Odlično. Že kaj to play, Anja? Super. Super. No, upam, da tudi ima malo to play. Bova pokazala še malo večjo, težjo verzijo, bova naredila 90-stopinski počep. Kar. Se pravi, pri 90-stopinskem počepu gremo z ritko še nižji, še bolj nazaj, stiskamo globoke trebušne mišice, se pravi, vdih dol, izdih gor. Vsakeč, ko stisnemo globoke trebušne mišice, s tem si zavarujemo trup in je lažja izvedba, nas ne težišče prenese nazaj. Odlično. Super. Zdaj, da bomo samo vajo še malo težili, če vam le gre, Anja, kar frontalno pokaži, kar frontalno, dava roke na glavo, super, pa izvedeva najprej 60-stopinjski počep. Težišče je že s tem preneseno višji, veliko težje držite trebušne mišice, raven hrbet, ampak mislim, da vam bo kar šlo. Zdaj vam pokazati še za 90 stopinj obrneva, pokaževa 60-stopinjski počep najprej. Se pravi, predvsem bote pozorni na kolena, smo rekli, paste na trup, močne, globoke trebušne mišice, hrbet je ves čas usločen, pogled je naravnost, brada gor. Zdaj pa deva pokazati še 90-stopinjski počep, greva globi, do 90 stopinj v kolenih. Odlično, super, kar še. Skratka, počas stopnujte, probite začetno, tako kot smo rekli, 60-stopinjsko, roke ob telesu, potem pa vedno težji, če le gre. Povečujte število ponovitev v serijah, tam nekje do 15-20 ponovitev v seriji, začnite s tremi serijami, potem pa tudi kasneje dodajte še kakšno serijo. Tako da, za danes je to ta vaja, vidimo se naslednjič.